Prevaja, aktiviramo oba. GRS in PGD Sevnica. Sprejem, to je vaja. Srečo smo med dogajanjem res večkrat slišali opozorilo, to je vaja, kajti na živem prizorišču je bilo 9 reševalnih ekip nujne medicinske pomoči, gasilcev in policijskih patrulj s službenimi psi ter centra za obveščanje iz Krškega, Brežic, Sevnice, Novega mesta in Šmarij pri Jelšah. V komaj pol drugi uri, ko ni manjkal niti mafijski obračun, so oskrbeli 32 ponesrečenih. Vodja posavske izpostave uprave za zaščito in reševanje Zdenka Močnik je posebej pohvalila samo iniciativnost in pobudo reševalcev iz Krškega za tako širše nadgrajevanje znanja in usposobljenosti v Posavju in na Dolenjskem, kjer je možnosti za različne nesreče veliko.